Slovenski atletski klub je po sijajnem nastopu v prejšnji teden v Pliberku tokrat gostil velikovec. Pred domačo publiko se je enajsterica trenerja Gorana Joliča na petkovem srečanju z dotlej vodečo enajsterico še stopnjevala. Navijači so videli izredno razpoloženo domačo ekipo, ki jim je podarila kar 5 zadetkov. Samo prvih 5 minut SAK v belih majicah prepusti gostom in to je tudi edina priložnost velikovca. Vseh ostalih 90 minut je jasno v rokah domačinov. Beli ekspres je tokrat neustavljiv. Tehnično, taktično in telesno na višku. Izredno lepa akcija in Filip Tijek zaključi, kakor je treba, 1:0 v 14. minuti. Mi se imamo radi in 4 minute kasneje mora zaradi poškodbe z igrišča Roman Sadnek, namesto njega pride Davor Tadijanovič, ki ga bodo soigralci imeli malo pozneje še posebno radi. Prej pa se prisluži objem številka 10 režiser Kristijan Lobst. Spet je uvod prava paša za oči. Vratar gostov Rajhman posreduje presilovito prosti strel. Kiki Lobst postavi, pogleda, vzame zalet in usne caplja v drugič v mreži gostov 2:0 v 19. minuti. Po pol uri se gostje kaznujejo in oslabijo sami, ladinik v stilu gozdarja. Neprijetna nagrada je predčasno dovoljenje za tuširanje. Drugi rumeni karton, to pomeni rdeči karton, za ladinika je tekme konec že zelo zgodaj. Sedaj SK visoki tempo še stopnjuje. Perfekten nogomet Andrej Jurinič. In spet je na mestu Filip Dijeks. 3:0 v 38. minuti. Izredno lepa akcija in napadalec tam, kjer mora biti. Prvih 45 minut je mimo. Tudi po odmoru ostaja vse pri starem, SK v jasni premoči. Filip Dijeks, Tadijanovič, Aleksič, potegne po desni strani, v center, Filip Dijeks, 4. gol, toda sodnik odloči na prekršek. Beli ekspres ta drvi naprej. Enajsterica Gorana Joliča, lačna kot že dolgo ne. In sedaj zelo hitro odigrani prosti strel. Krcič, Tadijanovič gre sam proti Rajhmanu. Žoga je še vroča in seveda na mestu je tretjič Filip Tijeks. 4:0 po slabi uri. Festival zabavnega nogometa je v polnem teku. Trikratni strelec čestitke in objem daje naprej. Ich sage mal, alles richtig gut aufgegangen. Also, wir haben gut gespielt nach vorne, einmal konsequent fertig gespielte Bälle von der Seite reingekommen und eiskalt abgeschlossen. Hat gut gepasst. Za pikico na i in za zadnji zadetek dneva poskrbi Davor Tadijanovič. Kristijan Lobst in Tadijanovič, kakor Marcel Hirscher na slavnostni progi, se vije okoli nasprotnika, vzame še 3. in 4. in premaga tudi vratarja. 5:0 se glasi rezultat po 69 minutah. Veselje v taboru domačih seveda veliko. Do konca tekme imajo beli še vrsto nadaljnjih odličnih priložnosti za zadetke. Po 90 minutah pa je nogometne poslastice konec. Slovenski atletski klub premaga dotlej vodeče moštvo na lestvici velikovec 5:0.